Letošnji december je lahko nekaj posebnega. It's the greatest time of year. Končno lahko decembra ves čas sneži. Oh my gosh, look at that! This kind of weather is always good for business. Decembra si lahko pričarate popolno praznično vzdušje. Maybe just a few more lights. In si privoščite polnočni ognjemet. Right. Lahko tudi pred polnočjo. I'm ready. Decembra imate lahko novoletno zabavo vsak večer. Silvestrski poljub pa lahko traja. In traja. In traja. What's the catch? Praznični filmi na Vojo.si. Ustvarite si svoj praznični december.